Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah. Veljati so začeli dodatni ukrepi za zajezitev širjenja novega koronavirusa. Zbiranje je omejeno na največ 10 ljudi, prireditve z udeležbo do 500 ljudi pa so možne le v primeru pozitivnega mnenja NIJZ in brez zakusk. Omejena je strežba v lokalih, pa tudi število kupcev v trgovinah. Minister za notranje zadeve Aleš Hojs je tudi napovedal, da lahko protestniki na kolesih od danes pričakujejo, da jih bo policija bolj dosledno identificirala in ob nespoštovanju odloka kaznovala. Popoldne bo tudi o tem razpravljal Svet za nacionalno varnost. Na dnevnem redu seje je tudi razprava o nezakonitih migracijah. Od začetka leta do 15. septembra je policija obravnavala 11.117 nedovoljenih prehodov državne meje. Epidemiologi delajo vsak dan več. Epidemiološka situacija se namreč ne umirja. Mario Fafangel z Inštituta za nacionalno zdravje je v imenu kolegov Slovence pozval naj pomagamo. Vsi tisti, ki bodo dobili informacijo, da so bili v stiku z okuženo osebo, naj povedo, kje so se okužili in naj kar se da pazijo, da ne bi bolezni širili naprej. Ostali pa naj se držijo preventivnih ukrepov. Zdaj iz čisto tehničnega vidika, strokovnega, smo opredelili skupine, na katere se bo epidemiološka služba še sedaj posvetila, kar pomeni, nikakor ne delamo manj, delamo več, vsak dan več. To pomeni domove za starejše občane, to pomeni socialno-varstvene zavode, zdravstvene ustanove, šolstvo, skupna gospodinstva. To pomeni, da vsi tisti, ki bodo do zdaj dobili informacijo, da so bili v stiku z obolelo osebo, to ali ne več mogoče preko epidemiološke službe, ampak direktno preko obolele osebe ali poziv k uporabi aplikacije, ki nas obvešča o takšnih stikih in bojo opozorjeni, da so bili v stiku z obolano osebo, da lahko zbolijo, bojo pač, bomo pomislili vsi drug na drugega, bojo kar se da pazili, da ne širijo bolezen naprej, bojo ostali delali na domu, ko bo mogoče, bojo popazili na higieno rok, higieno kašlja, maska, ko ni možna medsebojna razdalja in seveda, ko o prvih znakih bolezni bojo poklicali svojega zdravnika. Jaz verjamem v ljudi, verjamem, da nam bojo vsi pomagali, da bomo uspeli tudi na takšen način naprej. Epidemiološka služba se bo še vedno delala na način, da bomo kontaktirali in skušali kontaktirati, dokadar bomo zmogli vsakega obolelega. Z njim se bomo pogovorili, identificirali stike, kot smo do sedaj, samo v manjšem obsegu, to je res. In potem bo res na vsakega obolelega, da obvesti še mogoče širši krog stikov, katerim pač se da opozorilo, da naj ravnajo na način, ki bo zmanjšal to možnost, da se bolezen širi naprej. Predsednik SMC in gospodarski minister Zdravko Počivalšek je v odzivu na pobudo koalicije ustavnega loka zapisal, da se mu zdi preigravanje scenarijev za prestižne politične obračune v eni največjih kriz v novejši zgodovini nedostojno in nezrelo. Kot je zapisal, je ob informaciji o nekakšni koaliciji ustavnega loka pomislil, v kako različnih svetovih živi trenutna slovenska politika. Ena na tleh, druga umaknjena v oblake. Dodal je, da je na tleh dovolj prostora za vse, ki so voljni pomagati in biti del rešitve. Poudaril je, da je na vlaku, na katerega ga kot predsednika SMC spet vabijo, enkrat že bil in ni pozabil, kako hitro so sopotniki, ki jih pozna, spustili ročico za upravljanje iz rok, ko se jim je zdelo, da jih čakajo izzivi, ki jim ne bodo kos. S takimi sopotniki je težko zdržati resne, naporne vožnje, je še zapisal Počivalšek. Že 13. mednarodna konferenca za najboljšo inovacijo v letu 2020 na javnih raziskovalnih organizacijah, ki jo je pripravil Center za prenos tehnologij in inovacij, je zaradi varnostnih ukrepov letos potekala po spletu. Naslednji prispevek vam bo razkril, zakaj so povezave med akademsko sfero in gospodarstvom pomembne, kdo igra v teh procesih veliko vlogo in kakšno je stanje na področju slovenskega raziskovanja. Center za prenos tehnologij in inovacij, sicer notranja enota v okviru Inštituta Jožef Štefan, je organiziral dvodnevno mednarodno konferenco, glavni namen katere je spodbujanje izmenjav znanja in tehnologij iz javnih raziskovalnih organizacij v gospodarstvo. Sinergija med akademsko stroko in ekonomijo je namreč ključna za mednarodno kompetitivnost slovenskega gospodarstva in kljub temu, da ta ni slaba, bi lahko bila še boljša. Slovenija ne zaostaja tako zelo, kot bi kdo hotel reči, kdaj, tudi sami smo zelo kritični, ampak kritični smo zaradi tega, ker bi lahko bili boljši, kot smo. Ne?
Imamo izjemne kadre, imamo dobre javne inštitucije, imamo odlično gospodarstvo, vendar tega sodelovanja v preteklosti nismo uspeli vzpostaviti na tak način, da bi bilo zelo učinkovito. Nemajhna krivda za to pa med drugim leži tudi na pretekli slovenski politiki ter dogodkih, ki so spreminjali usodo sveta v prejšnjem desetletju. Tudi vlaganje na tem področju je bilo bistveno premalo, zlasti v času gospodarske krize. To se je močno poznalo, Slovenija je padla na tehnološkem nivoju, zgubila je tudi nivo na področju inovativnosti, kar je seveda škoda zaradi tistih nekaj milijonov, ko bi lahko to reč peljali mnogo bolje, kot smo jo. Pretekla kriza je pustila globoke sledi, kar se opaža tudi v znanosti in raziskovanju, ki se počasi zopet postavljata na noge. Pomemben dejavnik pa so tudi ljudje, zato je povezava izobraževalnih ustanov, javnih raziskovalnih organizacij in slovenskih podjetij ključna. Mi začnemo zelo zgodaj. Začnemo že z otroki v vrtcu, ki jih vabimo na obiske na inštitut. Imamo izjemno dobro vzpostavljeno mrežo obiskov po vseh odsekih in centrih inštituta. Namen je že pri izredno mladih otrocih vzpodbuditi zanimanje za znanost. V Sloveniji mladih, ki si želijo dela na raziskovalnem in razvojnem področju, bodi si v javni sferi, v izobraževanju ali v gospodarstvu, ni malo, so pa njihove številke v primerjavi z drugimi državami zelo majhne. Zato inštitut Jožef Štefan ta manko rešuje z uvozom. Interesa je veliko, vendar treba povedati, recimo naš inštitut letno zaposli več kot polovico mladih doktorandov, ki niso Slovenci, torej prihajajo iz drugih držav. Inovativnost in inventivnost v javnih raziskovalnih agencijah ter njuno prelivanje v gospodarstvo, predvsem pa komercializacija tehnologij, produktov in storitev preko licenciranja in ustanavljanja odcepljenih podjetij je usmeritev, ki je danes najbolj aktualna. Po besedah Špele Stres je na področju prenosa tehnologij bil dosežen napredek zahvaljujoč podpori različnih ministrstev in agencij, samo področje pa se nahaja v dobri kondiciji. Vendar pa ostaja še kar nekaj neizkoriščenih potencialov, za katere pa se najdejo tudi rešitve. Debirokratizacija je en od ključnih elementov vzpostavljanja efektivnega procesa prenosa tehnologij. Ne bi pa rekla, da je to tisto, kar najbolj omejuje sodelovanje. Potrebno je razumeti, da je sam proces povezovanja raziskovalcev in podjetij na drugi strani relativno kompleksen, ker govorimo o dveh različnih svetovih. In vendar se za prihodnost sodelovanja med izobraževalno-raziskovalnimi ustanovami in gospodarstvom pri nas ni bati, kar najlepše dokazuje prav letošnja zdravstvena kriza, zaradi katere je bilo potrebno delo organizirati drugače. Prav to pa je pozitivno, saj so se s tem odprli tudi drugačni načini razmišljanja glede postopkov povezovanja, ki jih je potrebno še naprej razvijati. Slovenska škofovska konferenca je zaradi vladnega odloka o omejevanju zbiranja v imenu vseh škofij in župni že oddala vlogo na NIJZ za pridobitev pozitivnega mnenja za upravljanje bogoslužja ob upoštevanju doslej veljavnih smernic in navodil. Na Slovenski škofovski konferenci pričakujejo pravočasno izdajo mnenja, da bodo nedeljska bogoslužja lahko potekala nemoteno. Kot so še sporočili Slovenske škofovske konference, so se slovenski škofje seznanili z novim vladnim odlokom, po katerem bo zbiranje od petka omejeno na največ 10 oseb. Zbiranje oziroma prireditve z udeležbo do 500 ljudi pa bodo možne v primeru pozitivnega mnenja Nacionalnega inštituta za javno zdravje, a bo na teh dogodkih prepovedana strežba pijače in hrane. Po besedah notranjega ministra Hojsa odlok ne predvideva nobenih izjem, kar pomeni, da bodo tudi verske organizacije morale dobiti pozitivno mnenje NIJZ za obrede z udeležbo nad 10 oseb. Poglejmo še vreme. Danes bo precej jasno, z občasno povečano koprenasto oblačnostjo. Najvišje dnevne temperature bodo od 17 do 21 stopinj Celzija. Več pa v vremenski napovedi. Danes bo precej jasno z občasno povečano koprenasto oblačnostjo. Dopoldne bo ponekod po nižinah ustrajala megla. Najvišje dnevne temperature bodo od 17 do 21 stopinj Celzija. Jutri bo po večini sončno, z jutranjo meglo po nekaterih nižinah.
Popoldne se bo v hribovitem svetu zahodne Slovenije oblačnost povečala, zvečer bodo na severozahodu padle prve dežne kaplje. Najnižje jutranje temperature bodo od 2 do 10, ob morju okoli 11, najvišje dnevne od 17 do 21 stopinj Celzija. Spoštovane gledalke in gledalci, hvala za vašo pozornost. Spremljajte Novo24 TV še naprej. Nasvidenje.